živi gimnazija, novomeška gimnazija. Novomeška gimnazija je ena najstarejših izobraževalnih ustanov z neprekinjeno tradicijo na Slovenskem. Ustanovila jo je cesarica Marija Terezija, davnega leta 1746. 275 let kasneje, v šolskem letu 2020-2021, je dinamiko izobraževalnega procesa krojila epidemija novega koronavirusa. V lanskem letu, torej spomladanskem, ko so bile šole zaprte in smo pouk izvajali na daljavo, smo lahko zelo dobro videli, kje smo šibki in kako se lahko organiziramo in kakšna znanja še potrebujemo. Tako da smo čez poletje učitelje izobrazili tako v digitalnih kompetencah, kot tudi v pridobivanju teh mehkih veščin, ker je pri pouku na daljavo izredno pomembno tudi vzdrževanje stika z dijaki in pa ohranjanje nekih odnosov, zato da so dijaki na nek način ves čas vpeti v šolo, tudi preko osebnega stika, ki je sicer potekal preko platforme Zoom, vendar se nam je zdelo to zelo pomembno, da se ta stik vzdržuje. Tako smo večino pouka, torej predmetov, izvedli torej v živo nadaljavo, kar so dijaki in starši tudi zelo pohvalili. Tudi ocenjevali smo nadaljavo, tudi tako ustno kot pisno, tako da je bilo res nenavadno leto. Izrečeno nam potrdita tudi dve dijakinji drugega letnika. V bistvu, ko smo bili doma, se mi zdi, da smo se vsi tako malo oddalili, tudi sošolci, in smo bili kar malo osamljeni na čase. Pa mislim, da je vsem tako malo padla motivacija do šolskega dela. Mi smo bili vsi kar veseli, ko smo slišali, da gremo nazaj, no, tudi če smo mogli imeti maske. Na začetku se je bilo malo težko prevaditi na vso to z računalnikom delo, pa pač v bistvu smo prišli iz tega, da pišemo skozi z roko, na to, da smo se veliko na računalnik navajali, ampak meni se tudi zdi en plus to, da smo veliko zvedeli tudi o tem delu z računalnikom. Ja, je bilo kar stresno in se mi zdi zelo veliko tega menjavanja in smo se mogli veliko prilagajati. Pač vsak teden je bilo drugač, nismo vedeli, kaj bo, kar težko. Si zadovoljna s svojim učnim uspehom, ki ga boš dosegla in pač na zaključku? Ja, svoje cilje sem izpolnila in sem zadovoljna z uspehom. Ravnateljico vprašamo, kako sama ocenjuje iztekajoče se šolsko leto in ali so glede na izredne izobraževalne razmere dijaki dobili dovolj znanja za naprej. Eno je znanje in to seveda smo se ves čas trudili, da bi bilo in da bi ostalo. Seveda vemo, da se dijaki najbolj učijo, če je na koncu tudi ocenjevanje znanja, tako da zagotovo so največ truda v znanje vložili dijaki četrtega letnika, ker jih je seveda na koncu čakala matura. V nižjih letnikih je seveda na začetku, ko še nismo ocenjevali, bilo tega vložka v znanje veliko manj strani dijakov. Ko smo začeli ocenjevati, pa se je seveda to povečalo. Znanje seveda ni enako, kot je bilo v prejšnjih letih, zato bomo torej v naslednjih letih in tudi za generacije, ki prihajajo iz osnovnih šol, morali to vzeti v račun in pogledati, s kakšnim predznanjem bodo učenci prišli, da bomo potem na tem gradili naprej. Druga stvar, ki pa jo je prinesla tudi epidemija, so pa seveda ti psihosocialno in fizični, fizične težave, ki so se pojavile v času pouka nadaljavo. Tudi tu smo poskušali skrbeti za psihosocialni razvoj, pa bom rekla blagostanje naših dijakov, tako da smo že v začetku šolskega leta organizirali delavnice o duševnem zdravju in ko so se dijaki četrtega letnika vrnili, torej v začetku konec februarja, nazaj v šole, smo opazili, da je nujno, da potrebujejo znanja, kako si pomagati
tako pri učenju, kot tudi pri boljšem počutju, ne, ki seveda vpliva potem tudi na kakovost učenja. Zato so organizirali strokovne delavnice, ki so bile med dijaki zelo dobro sprejete, še doda Lukšičeva. Pazili seveda smo, da je na šoli, da so dijaki v večji stiski, ali pa v stiskah, kot so bili v prejšnjih letih in da je pač tukaj potrebno pomagati. V svetovalni službi so svetovalne delavke res ogromno časa in energije vložile v to in so bile dijakom tudi v času korone ves čas na razpolago, tako da smo že torej med šolskim letom pomagali dijakom in družinam. Gimnazija Novo mesto ima kot ena najstarejših šol na Slovenskem bogato tradicijo, splošno izobraževalne ustanove, ki pripravlja srednošolcem za nadaljni študij. Skrb za kvaliteto vzgojno-izobraževalnega dela in za napredek vsakega posameznika, sledenje novostim in posodabljanje programov, pestra ponudba izven šolskih dejavnosti ustvarjajo pogoje za dobre medsebojne odnose in uspešnost vseh dijakov. Te viziji in poslanstvu so kljub težkim razmeram sledili. V šoli pa med drugim poskrbili tudi za obnovo prostorov. Zaradi potreb mednarodne mature smo v lanskem šolskem letu obnovili tudi edino podstrešje, ki v času prenove, torej leta 98, ni bilo obnovljeno. Do tega podstrešja torej ni bilo možno sploh dostopati, tako da smo omogočili dostop skozi atri in pridobili dve nove učilnici in dva kabineta, tako da bomo imeli v naslednjih letih dovolj prostora tudi za dijake na mednarodni maturi. Ravnateljica ponosno pove, da je novi program mednarodne mature za gimnazijo, Dolenjsko prestolnico v regijo in širši prostor velika referenca. Dobiti mednarodno maturo je kar dolg in zahteven proces, ker je potrebno zagotoviti mednarodnim standardom kakovosti izvajanja in organizacije šolskega dela, tako da je to za nas res velika, velika pohvala. Vsi, ki so iz tujine delali z nami na tej poti, so nas izredno pohvalili. Naj povem, da je tudi akreditacijski obisk, ki smo ga imeli konec februarja, potekal brez pripomb in nismo potrebovali ničesar dopolnjevati, obrazlagati, tako da smo to spravili pod streho, tako kot smo si zadali in zamislili. Tako da je to res ena velika, velika potrditev za naše delo. Zakaj smo se za to pravzaprav odločili? Predvsem zato, ker mislimo, da si naši dijaki zaslužijo tak izobraževalni program v skladu z mednarodnimi standardi. Poleg tega je bil tudi interes gospodarstva, da vendarle pripeljemo nek nov izobraževalni program v dolenjski prostor in ne nazadje, tudi za nas kot šolo je to en izziv, za katerega smo prepričani, da smo ga z našimi učitelji povsem v stanju izpeljati v skladu z mednarodnimi standardi. Gre v bistvu za program, ki se izvaja v okviru IBO-ja, mednarodne organizacije z več kot 50-letno tradicijo. Gre pa za to, da dijaki dobijo sodobno poglobljeno znanje, da so nova odkritja zelo hitro v razredu, se pravi, da gre res za sodobno znanje, ki ga lahko potem uporabijo v nadaljnem študiju ali pa pri nadaljnem profesionalnem življenju. Namen programa mednarodne mature je, da vzgaja čim bolj celovite osebnosti, se pravi, ne gre samo za akademsko odličnost, ampak razvija tudi vsestransko opolnomočene mlade ljudi, ki se zavedajo, v kakšnem svetu živijo, kako poskrbeti za sočloveka in kako poskrbeti za naravo, za planet, za dobrobit vseh ljudi na svetu. Glede na dolgoletno tradicijo, gimnazija Novo mesto ni samo kultna izobraževalna ustanova, ampak je njena družbena vloga na Dolenjskem mnogo večja. Gimnazija Novo mesto bo letos obeležila 275 let delovanja. Ves čas je torej namen naše šole bil izobraževanje in usposabljanje ruralnega prebivalstva, ne, tudi s tem namenom je bila gimnazija takrat ustanovljena. Seveda danes so se časi spremenili, ne, veliko več je otrok, ki obiskuje šolo, takrat mislim, da je bilo okrog 30 dijakov, ne, danes jih je na šoli 650.
Zagotovo je mednarodna matura korak naprej v naši odličnosti, v odličnosti našega dela, tako da ves čas, vsak dan znova si postavljamo nove in nove izzive, zato da premikamo svoje meje. Nove izzive pa na svoji športni poti, nekateri tudi na profesionalni, udejanjajo številni dijaki, ki so gimnazijo obiskovali. Zato ni presenečenje, da na šoli izvajajo poseben program, prilagojen športnikom. Tako je, torej na šoli izvajamo športni oddelek že od leta, od šolskega leta 99-2000, tako da imamo že kar nekaj, bom rekla, zgodovine in izkušenj. Seveda se vsi športniki ne šolajo v športnem oddelku, nekateri se tudi odločijo, da bodo obiskovali ali program klasične gimnazije ali pa program gimnazije. Ta certifikat športnikom prijazno izobraževanje nam je Olimpijski komite letos podelil, torej za delo ne samo v športnih oddelkih, ampak za delo z dijaki športniki v vseh programih, tako da je tudi to ena velika pohvala za naše delo in za to, kako poskušamo dijakom športnikom omogočiti dvojno kariero, torej izobraževanje in hkrati uspešno športno udejstvovanje. Dijaki in profesori so pri delu zelo inovativni in kreativni, kar se je pokazalo na letošnjih dnevih odprtih vrat, ki zaradi pandemije niso mogli potekati v živo. Ja, res je. Tu bi rada pohvalila učiteljsko ekipo, ker so vedno pripravljeni na nove izzive, pripravljeni sodelovati in pripravljeni tudi razvijati nove ideje. In kar je najpomembnejše, tudi pripravljeni pri udejanjanju teh idej, ker ideja ni dovolj, ne? Potrebuješ tudi ljudi, ki potem to pomagajo izpeljati. Tako da virtualni sprehod je očitno bil pravi odgovor na letošnje leto, ko so vsa promocijska in predstavitvene dejavnosti potekale nadaljavo, ker je zelo množičen obisk v program gimnazijo, tako da bomo v naslednjem letu vpisali en oddelek več kot v tem šolskem letu. Je pa seveda ta virtualni sprehod absolutno bil v prvi vrsti seveda namenjen promociji šole, vendar se je izkazalo, da je mnogo nekdanjih maturantov z veseljem ponovno na virtualni način vstopilo v gimnazijske prostore. Na spletnih omrežjih je bilo zaznati komentiranje in veselje ob obujanju spominov, tako da smo obeležili marsikatero obletnico mature tudi na virtualen način. Tretja stvar, ki je pa pri tem virtualnem sprehodu seveda pomembna, je pa tudi ohranjanje kulturne dediščine, ker stavba gimnazije je torej zaščitena, je kulturna dediščina, na katero smo zelo ponosni in smo s tem virtualnim sprehodom seveda tudi digitalizirali kulturno dediščino. Gimnazijski program v splošnih in športnem oddelku ter program klasične gimnazije, ki jo izvajajo na gimnaziji Novo mesto, sta namenjena vsem, ki si želijo pridobiti uravnoteženo splošno izobrazbo, končati šolanje z maturo in nadaljevati šolanje na želeni fakulteti. Področju kulture, tako v izobraževalnem procesu kot v prostočasnih dejavnostih, na šoli namenjajo veliko pozornosti. V zadnjem korona letu je bilo kulturno udejstvovanje dijakov praktično onemogočeno. Področje kulture, recimo, da je neke vrste dodana vrednost, ne, našemu izobraževanju, ki poteka tako in drugače. Se pravi, se zelo trudimo tudi na tem področju, da lahko dijaki razvijajo svoje potencijale, ne, in svojo ustvarjalnost. Tako da obstaja cela vrsta enih dejavnosti, od tistih, ki so vključene v šolsko delo, da tako rečem, se pravi, izbiri tematski sklopi, kot sta gledališče, film ali pa obvezne izbirne vsebine, kar v praksi pomeni oglede raznih kulturnih prireditev, predstav in podobno, do tistih posem, kako da rečem, prostovoljnih dejavnosti, kamor se vključujejo naši dijaki. Kako pa je to vse skupaj na relaciji
kulturno dogodki, doživetje, ustvarjanje, dijaki, vi, profesori, mentori, potekalo, kajti to šolsko leto je bilo specifično? Ne? Ja, to je dejstvo. Recimo čisto konkretno, zelo aktivna je naša gledališka skupina, dijaška gledališka skupina GOGA. S to skupino smo pripravljali pravzaprav že lansko šolsko leto, v drugi polovici recimo eno predstavo, ki je dejansko zrasla pod prsti, da tako rečem, samih dijakov, naše nekdanje dijakinje Anite Koprivc, ki je bila tudi režiserka in je bil seveda namen, da jo uprizorimo že proti koncu leta, potem je prišel COVID in se je to potem preneslo recimo v naslednje šolsko leto in ravno na začetku leta, ko se je malo sprostila situacija, smo uspeli najti tisti teden, tukaj ne omenim še, da se je to zgodilo v sodelovanju z Anton Podbevšek teatrom, to je, sploh smo zelo ponosni na to in torej to sodelovanje bo res odlično. Torej na odru APT-ja smo prizorili Tujca, potem pa zelo kmalu je spet prišlo zaprtje in vsa zadeva se je preselila seveda na splet, tako da vse načrtovane dejavnosti in tudi prireditve smo potem poskušali, kolikor se je dalo, prilagoditi temu. Napravili smo nekaj takih spletnih predstav, recimo ob stoletnici novomeške pomladi, kako bi mogli zrakoplovi iz svojih lob. No, tudi tukaj recimo se lahko na nek način pohvalim, da lepo sodelujemo tudi z drugimi, bom rekel, novomeškimi institucijami, tudi z mestno občino Novo mesto, ki nas vsake toliko časa nekako porabi za kakšen program kulturni, pa seveda tudi drugimi. A ne? Zdaj se pa proti koncu leta spet nekoliko sproščajo zadeve in upamo spet na realni oder. Pomena kulture, pisane besede, zborne rabe jezika se v novomeški gimnaziji zelo dobro zavedajo. Zato ne preseneča, da imajo na šoli bogato založeno knjižnico. Pestra izbira knjižnih del pomeni dodano vrednost, tako za dijake kot profesorje, nam pojasni Koncilija. Tudi šolsko vodstvo je zelo naklonjeno, tudi nabavi novega strokovnega leposlovnega gradiva, tako da ko se res lahko pohvalimo, da imamo res lepo zbirko knjižno. Pa tudi sicer so prostori gimnazijske knjižnice res, bi rekel, stimulativni tukaj na našem podstrešju pravzaprav, ampak s krasnim razgledom, tako tja na Ragolok, kot na mestno središče, kot vse tja do Gorjancev, reko Krko, tako da je en tak ambient, ki omogoča in hkrati sprostitev, učenje, pridobivanje informacij, nekakšna celostna ponudba, bi rekel. Predvidevam, da dijaki radi zdaj v knjižnico. Ja, zelo radi. Zdaj je leto spet, ne, ko sva prej govorila o posebnih razmerah, v šolah so jasno bila neka pravila, kam se sme, kaj se sme in če se ne sme, tako da v tem smislu je bilo to nekoliko okrnjeno letos, ampak sicer pa je to zelo priljubljeno shajališče in stikališče dijakov in profesorjev. Dijaki svoj literarni navdih radi prenesejo na papir. Njihova dela že leta in leta objavljajo v šolskem časopisu Stezice. Tradicijo so nadaljevali tudi v tem šolskem letu. Gimnazijske Stezice, mislim, da je že skoraj 70-letna tradicija izhajanja in tudi leto se ji nismo izneverili, čeprav je bilo težko in nenavadno tako nadaljavo pridobivati tudi določene prispevke. Torej tukaj se preskušajo mladi pesniki, ustvarjalci, novinari, da ne rečemo. Ne. Ni pa to edina stvar, seveda sodelujemo na raznih, torej naši dijaki sodelujejo na raznih natečajih, tudi tekmovanjih, Cankarjevem, ravno letos imamo prvakinjo celo slovensko na Cankarjevem tekmovanju, Amiko Zavojelič. Tudi na literarnih natečajih sem omenil zelo torej rastejo mladi pesniki, ustvarjalci, tako da celo vsake toliko časa se zgodi, da nastane prava knjiga, tako smo imeli recimo lansko leto, oziroma zdaj bo že skoraj dve leti, mlado pesnico, ki je izdala pesniško zbirko, Ivo Novak, in mentori se trudimo, da te stvari nekako omogočamo.
kar ni presenečenje, saj je ustvarjalni duh na gimnaziji že dolgo prisoten, še doda. Lani smo imeli stoletno umeške pomladi, kjer se je to najbolj videlo, se pravi, da je ta duh živ že sto let, vsaj sto let, seveda pa tudi že prej. In danes je seveda so stvari nekoliko drugačne, neke druge prioritete so gotovo v družbi, v življenju nasploh, ampak vedno se najdejo posamezniki, ki skušajo udejaniti samega sebe tudi na tem področju in to je krasno. Ta ustvarjalnost, pojavlja, obstaja tudi v nekih drugih žanrih, ki morda niso čisto klasični, ampak pač na področju, najrečeva, zelo široko, neke popularne kulture. Pa ne samo to, naj še dodam. Zdi se, da je današnji čas res nekako pragmatično usmerjen, da mora imeti vse svoj cilj in smisel. In kultura je spet tisto področje, ki to nekoliko rahlja in zrahlja. V ta namen, recimo, imamo tudi na gimnaziji zadnja leta tako imenovane literarno-glasbene večere, gimnem Kant smo jih poimenovali, kjer se lahko predstavijo mladi s svojo ustvarjalnostjo, tako besedno kot glasbeno, v nekem sproščenem okolju, ponovadi je to ravno tukaj v knjižnici, kjer se nahajava in se je to izkazalo za eno tako gnezdo, iz katerega rastejo potem tudi takšne skupine, o kateri sva prej govorila. V zgodbi v novomeški gimnaziji ne moremo tudi mimo prostovoljstva. Humanitarno-socialni duh je na šoli stalnica in dolga tradicija. Mislim, da se je začelo še v času, ko sem jaz obiskovala gimnazijo in to je bilo konec 80-ih let. Takrat se je tudi v slovenskem prostoru začelo upeljevanje prostovoljnega dela v šolah. Tako da je to že kar ena dolga tradicija in smo vsako leto imamo kar nekaj prostovoljcev. Nas je pa seveda presenetilo, da je v času korone, da so imeli dijaki tako inovativne ideje. Torej, na kakšen način kljub prepovedi torej fizičnih stikov, torej onemogočenih fizičnih stikov, kako stopiti nasprot ranljivim skupinam. To pa nas je presenetilo in smo seveda na dijake zelo ponosni, da so in pomagali osnovnošolcem in sodelovali v telefonskem družabništvu, izvajali učno pomoč na daljavo tudi v obliki tutorstva, torej dijak dijaku, ne samo dijaki osnovnošolcem, tako da nas to res zelo veseli. Na šoli so ponosni na dijake, ki se udeležujejo številnih tekmovanj. Po pravilu so novomeški gimnazijci vedno med najboljšimi. Tako je, v lanskem šolskem letu je mnogo državnih tekmovanj odpadlo, ravno zaradi korone in ker izvajalci teh tekmovanj niso bili pripravljeni na nov sistem, torej možnost izvajanja teh tekmovanj na daljavo. V letošnjem šolskem letu se je večina teh organizatorjev toliko usposobila in digitalizirala, da so lahko ta tekmovanja izpeljali tudi na daljavo, na katera celo so bila v živo. In seveda so dijaki ponovno dosegli zelo dobre rezultate. Naj omenim vsaj enega in sicer Jernej Birk se je uvrstil v ekipo štirih dijakov, ki bodo zastopali Slovenijo na kemijski olimpijadi. A na doseženih lovorikah se ne gradi prihodnosti, zato ravnateljica že razmišlja o izzivih, ki jih prinaša novo šolsko leto. Ja, zagotovo že v glavi in tudi že na papirju načrtujemo naslednje šolsko leto. Seveda bomo v šoli do 12. julija, takrat je podelitev maturitetnih spričeval, tako da do takrat počitnic še ni. Potem pa znova začnemo avgusta in nadaljujemo, seveda imamo že tudi nove izzive. Najpomembnejši seveda je uvajanje mednarodne mature, ker to je novost in bo prinesla kar nekaj organizacijskih in seveda tudi vsebinskih sprememb in novosti v organizacijo in tudi v kulturo šole. Tako da to je naš največji izziv in pa seveda nadaljujemo sodelovanjem v vseh projektih razvojnih, ki jih peljemo skupaj z Zavodom za šolstvo in Šolo za ravnatelje.
To se res trudimo, da smo v koraku s časom, ker vemo, da veliko lažje je splezati na vrh, kot pa se potem na vrhu obdržati in je potrebno ves čas delati, da smo dobri in vedno boljši. Gimnazija Novo mesto. Za spoštovanje in znanje. Viva ta akademija, vivant profesores, viva ta akademija, et discipuli. Naj živi gimnazija, dijaki in profesori, naj živi gimnazija, gimnazija naprej.